Papež Frančišek je povzel besede svetega Pavla, ki pravi, da je zakon velika skrivnost. Ljubezen med zakoncema pa je podoba ljubezni med Kristusom in cerkvijo. Gre za nepojemljivo dostojanstvo, je poudaril sveti oče. To je opisano v Božji stvariteljski načrt in s Kristusovo milostjo so jo mnogi krščanski pari, kljub njihovim omejenostim, tudi uresničili, je poudaril. Na to je razložil Pavlovo pojmovanje ljubezni med zakoncema, ali kakor on pravi, podvrženosti drug drugemu. Mož naj bi ženo ljubil kot svoje telo, pravi Pavel, kot je Kristus ljubil svojo cerkev in dal svoje življenje za njo. Po papeževih besedah je moral biti izjemen učinek teh Pavlovih besed v prvi krščanski skupnosti, saj poudarja ljubezen in dostojanstvo ženske. To seme evangeljske novosti, ki na novo vzpostavi izvorno vzajemnost v predanosti in spoštovanju, je počasi zorelo v zgodovini in na koncu prevladalo, je dejal. Zakrament zakona je po njegovih besedah veliko dejanje vere in ljubezni. Pričuje za pogum verovati v lepoto Božjega stvariteljskega dejanja in živeti tisto ljubezen, ki nas spodbuja, da gremo vedno preko nas samih in tudi preko lastne družine. Krščanski poklic ljubiti brez pridržkov in brez mere je temelj svobodne privolitve, ki ustanovi zakonsko zvezo. Odločitev za poroko v Gospodu pa po papeževih besedah vključuje tudi misijonsko razsežnost, kar pomeni biti v srcu pripravljeni, biti pot Božjega blagoslova in Gospodove milosti za vse. Tako se cerkev vedno znova obogati z lepoto zakonske zveze, hkrati pa se osiromaši, ko ta razpade, je poudaril papež.